Takole, en lep dober dan oziroma dober večer. Nocoj, danes smo se tukaj dobili zaradi predstavitve idejne zasnove prenove trboveljske tržnice. Moji gostje danes, županja občine Trbovlje, Jasna Gabrič, arhitekt in tudi nekaj časa se je seznanjal z urbanizmom, Radko Blažič, in pa dve študentki Fakultete za arhitekturo, v bistvu zvezdi nocojšnjega večera, Polona Senčar in Laura Marcina. Jaz uvodoma predajam besedo kar županji. Ona nam bo povedala več o tej idejni zasnovi, zakaj je do nje sploh prišlo, zakaj jo potrebujemo in več o tem, kdaj, kako, če se bo realizirala. Kar, izvolite. Slišali? Evo se. Hvala lepa za te besede uvodne. Najprej lep pozdrav tudi z moje strani in v imenu občine Trbovlje. In hvala vsem, ki ste se danes nam takole pridružili v takšnem številu z namenom, da bomo videli vsi skupaj to predstavitev, ki je danes za nas pripravljena. Jaz bom dala samo nekaj izhodišč oziroma uvodnih besed, potem pa seveda glavna beseda na mojih sogovornikih. Stvar je bila taka, kar nekaj časa se je že govorilo oziroma pravzaprav že leta in leta, kaj s tržnico. Tržnica ni v redu, cel kup nekih težav, izzivov, preveč je na prepihu, ni zaprta, bi jo mogoče malo bolj razširili, stojnice so pač takšne, kakršne so, že tudi zob časa to zelo načel, kakšen je uvoz z glavne ceste, da tudi ni najbolj, da je tam cel kup gneče in tako naprej. Tudi težave, ki so jih imeli sami, bom rekla, najemniki teh stojnic, če se tako izrazim. In glede na to, da je lider perspektiva tista, ki bo na podeželju razpisala oziroma bo v prihodnji kar nekaj sredstev, smo si rekli, da bi bilo pa prav, da imamo en projekt pripravljen in to takšen, ki bo odgovor na vse te težave, s katerimi se srečujemo. Razmišljali smo najprej seveda prvo vprašanje, kam s tržnico, in potem po pogovoru in bom mogoče gospod, ki je zraven mene, več o tem povedal z vidika arhitekture, seveda tržnica je v centru mesta. Jaz ne poznam ne evropskega mesta ali kjerkoli drugega, da bi tržnico rinili na obrobje mest, nekam, bom rekla, daleč od centra, ker to je duša mesta in stičišče druženja. V bistvu je celo življenje, tudi mesten vrvež povezan s takšnim ambientom. In zato v sklopu, bom rekla, tistih vseh, ki so strokovnjaki na tem področju, je bila seveda odločitev takšna, da bomo rešitve iskali na obstoječi lokaciji. Glede na to, da smo dolina 7 km dolga, utesnjena s prostorom, nekaj veliko izbire nimamo, lahko gradimo samo še na vzgor, v širino pa že zelo težko, ker je vse, kar je bilo ravnega, že praktično v centru mesta pozidanega. To so bila naša izhodišča. Zakaj tudi v ta projekt? Zelo dober projekt v prejšnji finančni perspektivi so izvedle posavske občine in poimenovan je bil Posavska špajza. Eno od teh otvoritev uredile so vsa mesta, Sevnica, Radeče, pa še nekaj drugih navzdol Posavi v tem skupnem projektu tržnice. In mi smo šli tudi na eno od teh otvoritev, to je bilo v Radečih, ta je bila ena izmed zadnjih in smo videli, kako so to s takšnimi sredstvi na tak način preko tega projekta izredno lepo uredili in tudi v centru mesta seveda. In ko boste pozneje slišali, kako dolgo se takšen projekt pripravlja in to je šele začetek, sledi še projektna dokumentacija, porabiš za to skoraj da eno leto. Kar pomeni, da če jutri nekdo razpiše razpis, mi praktično nimamo projektov. Prav je, da jih imamo in da so nekje pripravljeni, vkolikor bodo finančna sredstva in vkolikor jih bomo sposobni oziroma bodo takšna, da bodo primerna za črpanje. Ampak mi, ko bo enkrat razpisal zunaj, ne bomo imeli časa več eno leto pripravljati teh projekte, zato je to eden izmed takšnih. Toliko mogoče uvodoma, aha, kako smo potem na ta način prišli. Mi smo potem, vem, da boste vi malo več povedali najbrž, ne, ker ste že zdaj, mislim, da več kot eno leto ali nekaj podobnega srečuje neformalna skupina trboveljskih arhitektov. Mi smo jih kontaktirali in rekli, da jih oziroma zaprosili za pomoč. Organizirali so se v 4 skupine in vsaka v teh skupin je pripravila eno idejno zasnovo tržnice. Na to, seveda prej smo se dobili tudi s predstavniki komunale, ki je upravljalec tržnice, da so tudi oni povedali, kaj so težave, kaj bi želeli, da se odpravi in popravi.
In seveda to so bila njihova izhodišča, ki so jih mogli v tem projektu upoštevati. Te štiri projekte, ko smo dobili, smo se ekipno seveda usedli za mizo, tudi moji sodelavci, nekateri so danes z menoj, Jana Kneževič, Andreja Benelli Kalpič, Polona Šmit, mislim, da sem jo tudi nekje tukaj videla, in vse štiri ekipe. In bom rekla, najbrž sem še koga izpustila, ampak v grobem je bilo to to. Predebatirali, pregledali tudi znotraj občinske uprave, kaj ja, kaj ne, in nekako se vsem skupaj smo bili soglasni za to idejno rešitev, ki smo jo dopolnili še s kakšnimi delčki ostalih treh rešitev, kajti moram reči, da so bile vse štiri izredno dobre. In bom rekla, potem je pa ta ekipa, ki je bila izbrana, to še nadgradila, uredila, in to je tisto, kar je danes rezultat in zakaj smo danes tukaj. To je samo kratek moj uvod in mislim, da sem povedala vse, razen če sem kaj pozabila, me boste. Ja, jaz imam še eno vprašanje. Zakaj, čemu je pa namenjen nocojšnji večer? Nocojšnji večer je pa namenjen temu, mi ne želimo narediti nekega projekta, potem ga prijaviti, ga narediti in potem cel kup nekih vprašanj občanov, zakaj je to, zakaj je ne tako, zakaj je tisto ja, zakaj je tisto ne. Nam se pa zdi prav, to je neke vrste kot participativni proračun, ki ga skupaj z občani postavljaš in gledaš na potrebe, ki so v okolju, in potem tisto delaš, ne delaš sam zaradi sebe. In zato smo želeli danes se takole zbrati, da boste tudi vi to videli. In morda bo še kdo od vas opozoril, morda da kako idejo, lahko tudi kaj pohvalite, lahko seveda tudi kaj pokritizirate, da bi potem videli tisto, kar bo na mestu, se bomo mogoče zopet malo sedli, predebatirali, si zabeležili kakšne vaše pobude, in tudi katero od njih z veseljem, če bo na mesto torej upoštevali. In da je potem res to projekt, ki bo za nas vse skupaj v našem mestu, se konec koncev se tam srečujemo ob sredah, sobotah oziroma ljudje, nekaterim je to pravzaprav že način življenja in brez tržnice ne gre, ni tedna. Zato prav je, da to skupaj naredimo in da ne bo na koncu to projekt nas štirih tle ali pa, ne vem, ekipe na občini, ampak nas vseh skupaj. Tako skupno, ne? Ja. Hvala. Zdaj bi vam pa jaz predstavila človeka, gospoda, ki je v bistvu rekel, da je tržnica prostor, ki da mestu dušo. To je gospod Ratko Blažič, arhitekt. Sam je dejal, da se je nekaj časa spogledoval tudi z urbanizmom. Zdaj, če ga ne poznate, sem pa jaz precej prepričana, da poznate njegove stavbe. Njegovo avtorsko delo so stavbe glasbene šole Trbovlje, Rudisa, vrtca Ciciban in vrtca Pika Polonica, pa tudi pri pokopališču ste bili zraven, ne? Mene pa zanima, kaj vam v bistvu kot domačinu pomeni ta naša tržnica? Zakaj je naša tržnica v bistvu duša Trbovelj? Prostor tržnice je pravzaprav v vsakem mestu en poseben prostor. Prostor, ki daje specifičen utrip. To ni prostor, v katerega prideš, kupiš solato pa greš, ampak je prostor druženja, prostor srečevanja. Zaradi tega to da en specifičen utrip mestu, na katerem se tržnica nahaja, in v velikih primerih je to duša mesta. Obstaja tudi v Trbovljah ne tako majhna skupina ljudi, katerim je sredino zrasti pa sobotni obisk tržnice del vsakotednega obreda. Obreda, na katerem se za določen sloj ljudi, ki se ne sprehajajo vsak dan, so to dnevi, ki se srečujejo z znanci in tako naprej. Zaradi tega je tržnici potrebno posvetiti v mestni strukturi posebno mesto. Ideje, da bi se po katerih mnenja nekaterih je bilo, da je to predragocen prostor, da bi ga zasedala tržnica, sem prepričan, da ne držijo. Tržnica spada v center, tržnica je prostor, ki privablja k sebi veliko število ljudi, in mesto brez atraktivne tržnice ni pravo mesto. Mogoče bi nam povedali še kaj o zgodovini tržnice v Trbovljah. Tržnica v Trbovljah je rasla
z mestom. Svoje zametke ima pred drugo vojno in se razvijala tudi z mestom, tako kot je raslo število prebivalcev. Zlasti pa je nastal en preobrat v času, ko se je mesto pridobilo na številu mestnega prebivalstva. Prebivalstva, ki ni samo oskrbovalno in je potrebovalo večje površine. Nahajala se je na prostoru, ki je tržnica tudi zdaj, takrat še v kombinaciji z klavnico, ki je bila na prostoru sedanjega špara in je delovala tako po oskrbovalno za eno in drugo. Po letu 76 verjetno je bila zgrajena tržnica v tej obliki, pridobila je en nadkrit, toda odprt prostor in uredila oziroma zunanje prostore in nekaj novih lokalov v podaljšku bivših tam proti gostišču gor. Tako da je kombinacija nekaj stalnih prodajnih mest, ki so se obdržale do danes, menjali so sicer lastnike in program, ampak delujejo še danes, ter odprtega in delno pokritega prostora. Danes je ta forma presežena oziroma kažejo se potrebe po sodobnejšem pristopu, ampak o tem nekaj pozneje. Karakteristična je lega tržnice. Smo rekli, da se nahaja na področju njive. Njiva je pa pravzaprav zgornji rob južnega poseljenega strnjenega naselja, ki ima še značilnosti mestne strukture. Če gledamo samo spodnjo cesto ali obvoznico, kako ji pač kdo reče, moramo ugotoviti, da se od križišča pri Šparu do občine, to je en kilometar ali 15 minut hoje, pravzaprav ne zgodi nič, da imamo sredi mesta vzdušje mestne upadnice, ki vsebuje cestišče, pa pločnik levo in desno, ne da bi se ti pločniki in aktivnosti navezovale na prostor ob. Žal je to, se na to ne da brez velikih investicij, kar vpliva, zaradi tega se mi zdi, da bi prostoru njive morali posvetiti neko posebno pozornost, ker imamo formirano ponudbo na eni strani Špar, tržnica, pa ti lokali, se pravi trgovina in tega tipa ponudba. Čez cesto imamo pa nanizane nekatere ustanove, ki dajo tudi neki specifično težo. Gre za delavski dom, godbeni dom, mladinski center, malo više muzej, knjižnico, na tem delu pri mladinskem centru nekaj gostinske ponudbe in je neka ponudba, ki je sicer nedorečena. Nedorečena je pa zaradi tega, ker nima ustreznih odprtih prostorov. Ta del bi pokazamo, vidimo ga tle, okolica delavskega doma pravzaprav ima obsežne, nepozidane, proste površine. Del od delavskega doma proti Trgu revolucije pravzaprav ne dojamemo kot mestni prostor, zaradi tega, ker je
neurejen, z slabimi dostopni in privaduje v neke rabe zemljišča, ki z centrom mesta nimajo kakšnega posebnega stika. Direktni prostor pred vhodom predelovskega doma je dosti obsežen, se pravi, gre za ta prostor, ki ga je možno urediti kot prireditveni prostor, možno ga je urediti v fazah, ta prvo neposredno pred vhodom v delavski dom pa mladinski center, v drugi fazi park oziroma prireditveni prostor, ki v vsakdanji uporabi služi kot parking. Zahtevnejši variant je možno narediti podzemno garažo na tem delu z uvozom med steklarjem pa tem. Ploščad pa uporabiti za delno parkiranje ali pa prireditve. Prostor prav pred vhodom v delavski dom je zaenkrat nedefiniran, služi kot parking. Ključ rešitve je odstranite neuglednega objekta Klenovšek s to potezo se odpre prostor in dostop z glavne ulice. Vhod v delavski dom, ki je zdaj v dvorišču, se tem vizualno in funkcionalno preseli iz dvorišča na parter ulice. Odpre se najzanimivejši diagonalni pogled na vhod in na bogato fasado delavskega doma. V prečni smeri je situacija podobna. Na tej strani imamo monumentalno stopnišče, ki sicer ni v idealnem stanju, ampak zasnova je v redu. Ob nje so atraktivne freske. Vzhodni del tega prečnega trga bo pa sega čez cesto in se zaključi z fasado pokrite tržnice. Ta del je kulturno zabavišni, bi rekel, z neke gostinske ponudbe tle pa možno je pa dodati neke aktivnosti trgovske in slične tle, kot da bi celotna ta zadeva in doživela en drugi utrip, ki ni isti kot je na tržnici, je pa sorodan in omogoča prireditve brez temeljitih predpriprav, zapiranje cest in tako naprej. Na vzhodni strani ceste je špar pa piaceta pred njim, ki se navezuje na odprti del tržnice. Špar in tržnica se dopolnjujeta v programu in je to dober primer uspešnega sodelovanja. Tržnica deluje dobro, kot dokaz temu je velik obisk zlasti v sobotah, kljub temu, da imamo pri trgovskih centrih bogato ponudbo artiklov, ki jih ponuja tržnica. Pokazale so se pa nekatere hibe. Razveseljivo je, da je naročnik, to je občina, prisluhnila tem željam in se lotila akcije ureditve. Gre predvsem za to, da je v zaprtem delu tržnice, da imamo ponudbo živilskih izdelkov, da se pa odprti del, da je pa vezan na suho robo, tekstil, občasno ponudbo spomlad, sadike, jeseni, ozimnica, novoletne jelke in slični
program. Hvala lepa za enkrat. Ja, ja. Jaz predlagam, da zdaj pogledamo, kako bo pa to se, naj bi to se skupaj mogoče razgledalo. Jaz bi samo tole rekel. Razveseljivo je, da se občina lotila enega prijema, za katerega sem jaz bil prepričan, da je pozabljen. To je anketni natečaj, na katerega so se odzvale štiri ekipe z štirimi različnimi idejami. Izbrana je rešitev, ki ste jo mladi kolegici, in katere boste potem pozneje predstavili. Za enkrat toliko. Hvala lepa. Hvala. Jaz predlagam, da zdaj res prepustimo prostor novim mladim idejam. Polona Senčar, Laura Marcina, izvolite. Hvala. Najprej bi vas rada lepo pozdravila še v najinem imenu. Veseli naju, da ste se udeležili tega v kar velikem številu, ker je to le en projekt, ki se tiče nas vseh in sva z veseljem sodelovali pri samem snovanju. Torej, projektna naloga, ki sva je dobila, je obravnavala območje od Špara do zadnjega dela, kjer je objekt, ne, ni ga, z javnimi sanitarijami. In sicer je bil predmet natečaja predvsem streha. No, se ne napamo. Je bil predmet natečaja predvsem nova streha in pa tlakovanje, ne pa tudi obnovitev lokalov, ki so trgovskih, ki so v tem dolgem volumnu in v večjem. Ker so v zasebni lasti in zato smo obdelovali samo območje pred njimi. Torej, midva sva se lotile tega projekta iz dveh vidikov. En vidik je bil, da sva razmislila o tem, kakšen tržni prostor bi Trbovlje morale imeti. In sicer, ker imamo tako tradicijo tržnice, sva ugotovile, da bi to res lahko ratal en simbol tudi mesta, ker je v centru, ker živi ob sredah, ob sobotah. Zato je tudi morda najina ideja bila malo bolj drzna. In pa drug vidik je bil predvsem pomankljivosti sedanje tržnice in na kakšen način se lahko na to odgovoriva. Na teli sliki vidimo predvsem pač te pomankljivosti, ki so bile izpostavljene iz strani tako občanov, naju in pa tudi trgovcev samih. Predvsem je, če začnem kar recimo prometna ureditev, ta prehod za pešce in dovoz povzroča precej nevšečnosti v času obratovanja. Prav tako je streha, ker je zasnovana tako, da se ne niža s terenom, je na spodnjem delu precej visoka in ne varuje pred vremenskimi vplivi in pa odprta iz vseh strani, kar tudi povzroča neke motnje iz ceste, kadar je dež, kadar je sneg, prepih. Potem so midve izpostavili tudi to težavo, no, upravnika, ki je sicer zelo pomemben na tržnem prostoru, vendar se nama zdi, da v sedanji postavitvi ne ustreza niti vizualno, niti organizacijsko, zato sva potem tudi se tega lotila v projektu. Tukaj zeleni kontejner. Aha, ja, tako, zeleni kontejner. V Sloveniji imamo ene par lepih primerov tržnic. Eno so si izbrali za referenco tudi je tržnica v Celju. Tržnico so prenovili nekaj let nazaj, zdaj zelo fajn funkcionira. Na njej se odvijajo ne le tržne dejavnosti, ampak tudi ostale, razni sejmi, odprta kuhinja in res še bolj generira neko dogajanje.
potem je še en primer je sicer z Hrvaške, ampak tudi ena tak primer tržnice v Vodicah, ki samo svojo pojavnostjo je tudi en znak mesta in skrbi za prepoznavnost. Torej, če kar začnem s tole schemo, da se malo orientiramo, zgoraj levo Špar, potem te lokali v pokritem delu, ta večji objekt, kjer so pekarna, Palma bar in podobno, WC javni in pa Trboveljščica. Projekt sva začele od zunaj na vznoter, se pravi, sva se najprej lotile neke nove prometne ureditve, s pokritjem dela Trboveljščice, ki je zdaj odprt, zdaj gre Trboveljščica do sem, recimo, sva pridobile večji tržni prostor, kar pomeni več kapacitet. Sicer sva tudi midve pristašice tega, da se mora reka odpirati, vendar se nam zdi, da v tem primeru ne nudi nekih lepih ambientov, kamor bi se lahko ali posedeli ali družili, zato sva ugotovila, da je večja prednost, če pridobiva večji tržni prostor. Prav tako sva uredili na mesto te sedaj zelene kovinske ograje korita za rože in drevje. Zelenje je običajno ščiti pred vplivom ceste, prav tako pa nudi bolj kvaliteten prostor, tako za trgovce, kot tudi za obiskovalce. Glavna, tudi ena izmed glavnih stvari je bila, da sva odstranili tale prehod za pešce, ker se nam je zdelo nesmiselno imeti dva prehoda za pešce v razmaku 20 metrov, ki zdaj povzročata precej enih nevšečnosti, tako za voznike kot za pešce. In zato sva tudi vzpostavile samo en večji prehod za pešce. S to ureditvijo sva zagotovili dve vrste dostopov, dovozov. En glavni dovoz, ki bi bil na strani Trboveljščice, in en sekundarni dovoz, kjer že zdaj obstaja, vendar s dvižnim stebričkom, ki bi služil izključno za trgovce, da bi lahko v predtržnim časom dostavili vse svoje izdelke bližje stojnicam, da jih ne bi rabili čez celo dvorišče voziti, in bi bil odprt tudi izključno samo takrat. Seveda se že sedaj na nasprotni strani ceste uporablja razširjen pločnik za parkiranje, kar se nam zdi že zdaj recimo v redu rešitev, vendar pa je ta pločnik neurejen, potrebno bi ga bilo urediti, morda tudi robnik spremeniti, zato da bi to res bilo v času tržnice začasno parkirišče in bi zadeva izgledala bolj urejena. S postavitvijo teh novih dovozov in korit sva vzpostavili več vstopnih točk tudi za pešce. Ena še vedno je strani Špara, pa ta, ki že obstaja na takoj ob začetku tržnice, potem pa še ob izteku tega prehoda za pešce, kot neka glavni dostop do odkritega dela tržnice in pa seveda tam, kjer je dovoz, je tudi dostop za pešce. Ta razporeditev nama je omogočila, da sva dobili tri vrste tržnega prostora. Prvi del pokrit del tržnice, kjer se prodajajo živilski izdelki, potem odkrit del tržnice razdeljen na dva dela, eden pri Šparu, eden pred tem objektom, kjer je Palma bar, kjer se prodajajo neživilski izdelki in pa en prostor, ki bi bil namenjen za prodajalce, ki za svojo prodajo rabijo vozila, to so na primer za krompir, za obleke in podobno. S temi stvarmi bi vzpostavili eno novo krožno pot za obiskovalca. S tem bi povabili v bistvu obiskovalce tudi v del pri javnih sanitarijah, ki je že zdaj nepriljubljen pri trgovcih, ker pravijo, da se tam ni obiska, da je manj in s tem bi v bistvu oživile tudi tisti del. Kot eno pomembnejših stvari sva vzeli tudi ta objekt za upravnika, ki sva ga umestili strateško na glavni dovoz, zato da ima pod kontrolo tako rampo v času obratovanja kot dvižni stebriček in dogajanje na celotni tržnici.
Čisto neke še dodatne stvari so, zgoraj pri Šparu je že zdaj obstoječ vodnjak, kjer se lahko opere sadje in zelenjava. Predvidli sva tudi ekološki otok in sicer skrit za objektom, kjer so javne sanitarije, zgoraj tak zelen kvadratek, in pa prostor, kjer bi se uredilo za kolesarje, za puščati kolesa pri stopnišču tega objekta, kjer je noter frizerski salon in palma. Vse te stvari se potem jasno vidijo tudi na tlorisu. Stojnice so še vedno linijsko urejene, s tem dobiva najbolj izkoriščen prostor in pa najbolj nemoteno kroženje tako obiskovalcev kot trgovcev. Spodaj na fasadi pa se vidi, kako tudi zelenje nekako zapre malo ta del odprte tržnice, da ni takoj na cesti. In pa tukaj že vidimo tudi malo tole streho, ki sva jo oblikovale. Torej, pri oblikovanju strehe sva imeli dve možnosti. Eno je bilo, ali bi staro streho nekako rekonstruirali, ali bi pa si zamislili čisto novo streho. In potem so ugotovili, da v bistvu ima stara streha toliko enih negativnih osnovnih lastnosti, da bi bilo preveč težav, če bi jo obnavljali. Zato sva se odločili za novo nadstrešnico. Torej, koncept te nadstrešnice je bil, da ob ta dolg obstoječ objekt, kjer teren pada, čez celoten objekt potegneva streho, zdaj se konča prej, midve jo še razširva, s tem pridobiva še več pokritih mest. To streho razdeliva po padanju terena na tri dele, ki jih tudi nižava, in te dele na koncu razreževa v lamele. Končni rezultat je bolj značilna, upadljiva tudi, no, fasada, ki je sestavljena iz kombinacije lesenih in betonskih nosilcev. Leseni nosilci so sicer tudi na betonskih podstavkih zaradi samega učinka soljenja ceste in vremenskih vplivov. Se pa vzpostavi neka razgibana obcestna fasada. Prav tako z zamikanjem vsakega drugega polja, tukaj navznotr, dobiva prostor za dodatna korita za zelenitev in to z nekimi plezalkami še bolj ščiti pred temi vplivi negativnimi, ki so predvsem, predvsem bili kot nezaželjeni predstavljeni. Čist na hiter tale schema konstrukcije, kako so si jo zamislili, je, da bi bila to sistem betonskih in vmes lesenih nosilcev, lesenih lepljenih nosilcev. Med njimi bi v profilih bili prosojni vstavki pod naklonom, da se zagotovi primerno odvodnavanje. Vsi profili bi bili zaščiteni s pločevinastimi kapicami, da tudi v prihodnosti pol preprečimo, da bi ali les trohnel in tudi beton in tako naprej. Zdaj, če se postavimo od Špara in gledamo dol skozi proti Palma baru. Ja, na drugi strani so trgovski lokali. Vidimo pač ta ambient. Mi da sva s to uporabo lesa nekako ga omehčale, da zgleda bolj naraven, da bolj paše k samem programu prodaje živil in zelenjave. Zdaj bom pa predala za naslednje podrobnosti besedo kolegici. Hvala lepa. Okay. Dobro. No, tukaj, kot vidimo, pač vizualizacija, kako zgleda tržnica v notranjosti. Tukaj lahko dobro vidimo, kako smo mi zasnovali te nove stojnice. Zdaj pa še pobliže, da jih pogledamo. To je prva, bi bile v notranjosti bi bile stojnice fiksne in betonske. Okvir, sam okvir bi bil iz teraca, nizke granulacije. Potem sprednji del te stojnice zapolnimo s polnilom, na katero lahko damo potem tudi table za cene in pa prostor za različne informacije o prodajalcih.
Strani prodajalca imamo prostor s polico, kamor lahko odložimo potem različne gajbice, blagajno in ostale predmete, ki jih pač prodajalci imajo. Vemo, da je v bistvu beton pač nek hladnejši material, ampak je v bistvu zelo optimalna stvar za glede čiščenja same tržnice in je najbolj higiensko primerno, ker se po končanem dnevu tržnice to samo pač vse spere z vodo in je pripravljeno za naslednji tržni dan. Poleg tega, da se tudi v bistvu zelo sklada z najnem leseno-betonskim konceptom tržnice. Potem so tudi stojnice, ki so pomične, ker imamo pač razdeljena dva prostora, da so notranji in zunanji del. Na zunanjem so stojnice pomične, da jih lahko premikamo in zaradi tega tudi material drugačen od notranjih. Te bi bile lesene, že zaradi teže materiala, da se je možno, da se premikajo po sami tržnici. Koncept stojnice je zelo podoben betonskim, isto imajo spredaj prostor za informacije in prostor za cene in ostale, kar pač prodajalci želijo, da kupci vejo. Zadaj je isto polička za vse stvari, ki jih morajo pač imeti prodajalci. Na to je tukaj pač naš slavni upravnik v tem prelepem trimo kontejnerju, mislim za bojniku. Odločili smo se, da res, ker so, veliko objektov se današnje čase dela v konceptu vzameš trimo zabojnik in ga predelaš, zato se nam zdi smiselno, da tudi tega vzamemo kar istega, takšen kot je, ampak mu dodamo to leseno fasado, da se lepo sklada z našim konceptom tržnice in tudi zagotovimo lepši pogled na samega upravnika. Dodamo jim tudi infotablo, kar so vse informacije o obratovanju tržnice in pač kakršnekoli novice, ki jih komunala Trbovlje želi predstaviti javnosti. Potem je, vemo, da je tudi teh vpliv različnih vremenskih razmer so pač problem, zato smo se odločili, da z obeh strani del tržnice zapremo s temi steklenimi paneli in tako pridobimo dovolj površine, da te trenutne slike starejše, ki so pač kažejo zgodovino tržnice, smo jih iz ceste strani odstranile in smo jih prestavile na ta steklen panel in ga tako nekako približale tudi človeški perspektivi, da lažje dojameš slike in si prebereš kakšno stvar od zgodovine tržnice. Posebno pozornost smo posvetile tudi tlakovanju, ki je ravno tako pomembno kot sam koncept celotne tržnice. Odločile smo se, da tlakujemo z različnimi nijansami kamna in sicer v predelu, ko je tržnica v območju zaprtosti tržnice, se ta tlakovanje sledi ritmu teh lesenih in betonskih nosilcev. Potem v odprtem delu se pa te plošče povečajo in ustvarjajo zanimiv vzorec, ki ga lahko pač vidite v teh primerih, kako pač tudi v realnosti potem izgledajo. Na to pač, ker se čedalje bolj vsi in vse modernizira, vemo, da je pač potrebno zagotoviti tudi elektriko in pa internet. Celotno območje je pokrito z brezžičnim internetom, prav tako pa so vse fiksne betonske stojnice so prav tako priskrbljene tudi z električnimi vtičnicami, ki pač služijo za blagajne, polnilce za telefone in podobno. Potem pa pomembna je tudi razsvetljava same tržnice. Mi smo si zamislili, da bi bila razsvetljava linijska in sicer ustavljene bi bile, LED trakovi bi bili ustavljeni med te lesene profile, slope in tako bi v bistvu poustvarjale pač dotok svetlobe, kot je tudi smeri naravnega dotoka svetlobe, ker je z vrha med temi lesenimi nosilci in bi bilo pač primerno za temnejše dni, da se tržnica razsvetli in pa predvsem v nočnem času bi bila celotna tržnica osvetljena, da se prepreči razne vandaliste in podobno.
Potem, da še enkrat pogledamo tloris stanja te tržnice, ki je v času obratovanja. Da si ogledamo, kako pač za enkrat, to je stanje, kako so stojnice, ki so postavljene. Potem pa še stanje, ko, je, ko tržnica ne obratuje. Tukaj je bilo potrebno zagotoviti, da se vse pomične stojnice pospravijo in sicer smo jih postavile med fiksne stojnice, ker so lepo zaklenejo in so pod ključem, da ne pristane kjera potem v trboveljščici. Prostor potem se izprazne na desni strani in ostane parkirišče, tako kot je tudi zdaj. Dodamo še eno parkirno mesto za invalida, ostalo postavitev je pa optimalna, takšna, ki je tudi sedaj. No, če smo prej gledali samo na tlorisni ravni, zdaj vidimo še v vizualizaciji, kako je pogled na tržnico v obratovalnem času, se vidijo te zunanje stojnice in notranje in na to vidimo še, kako bi izgledalo to v nočnem času, ko so luči prižgane v celotni tržnici in so lesene pomične stojnice pospravljene med betonskimi. Prav tako smo predvideli tudi, da je možnost, da se ponoči tržnica zapre v celoti in sicer s kovinsko ograjo, ki je sestavljena iz treh delov, postavljena na tračnice in se v obratovalnem času pač to vse pospravi v obobstoječi objekt. Pač po potrebi v nočnem času se pa lahko to tudi zaklene, da ne bi bilo kaj narobe. No, zdaj se pa pač smo prišli na točko, kjer se naj na predstavitu. Ja, ne še zaključ. Aha, dobro. Smo prišli do točke, ko se ja, zaključuje naj na predstavitu. Vemo, da je sprememba tržnice velika, ampak mislimo tudi, da je pozitivna in da bi pripomogla k boljšemu razvoju in celovitni podobi Trbovelj. Tako da obe bi se rade zahvalile predvsem tudi občini Trbovlje za povabilo k tem projektu, da so nadali možnost, da tudi mi kaj pokažemo, ko znamo. In pa pač hvala tudi vsem vam, da ste se udeležili te predstavitve in hvala za pozornost. Hvala lepa. Zdaj pred vašimi vprašanji imam jaz za vas še eno vprašanje. Zgleda lepo, drugačno, ampak ne vem, če se res vsi zavedamo, koliko dela je vloženega v nekaj takšnega, tako da mogoče, koliko časa je preteklo od takrat, ko ste se prvič usedli pa rekli, aha, zdaj bi pa mi dve mogoče poskusili nekaj v tej smeri narediti, do te končne prezentacije. Občina Trbovlje je v bistvu dala na ta naš nek skupen mail od srečanja arhitektov, povabilo k sodelovanju in sva se tudi mi dve odzvale, ker sva kot tukaj prebivalke se nama zdi fajn sodelovati v projektih, ki se tičejo najinega mesta, ne samo pri nekih idejnih projektih po Sloveniji. Zato sva se z veseljem odzvale, to je bilo že oktobra. Takrat smo dobili projektno nalogo, sva začeli razmišljati, na to smo šele januarja oddali, se parkrat še dobili, še spreminjali, prilagajali, tako da je ta proces res bil v dogovarjanju, s preverjanjem, tudi sva še sprašvali za druge nasvete in tudi iz drugih projektov črpale, tako da je res en tak skupek naših vseh mnenj skorila. Super, jaz mislim, da si zaslužite še en aplavz, ne? Javna predstavitev je namenjena tudi vašim vprašanjem, vašim mnenjem, tako da zato pa, da se bomo slišali, bi vas pa jaz prosila, da vzdignete roko oziroma nakažete, da bi radi kaj vprašali, ker boste dobili mikrofon, pa ne se ustrašite. Tako da vabljeni k spraševanju, k komentiranju. Kaj pa, če bi za začetek samo se oglasili tisti, ki bi pohvalili, da prebijemo led. Sem
Pa jaz prebijala let. Ne, jaz bi se rada zahvalila obema za to vajno narejeno delo. Jaz vem, da za spremembe je potrebno veliko poguma. Tudi mi na občini, ko kakšne nove projekte pripravljamo, recimo zadnjo od teh stvari je bil tale naš paviljon v mestnem parku, to je toliko nekega govorenja vmes, nekih obsodb, nekih, sploh ne vem, odkje ljudje včasih imljajo toliko zgodb, na koncu pa, ko vidijo končni izdelek, da bi vsaj počakali, so pa zadovoljen. Tako da isto vem, da se je dogajalo z Mladinskim centrom Trbovlje, se še takrat spomnim, takrat sem bila še, mislim, študentka, mislim, da pa se spomnim teh debat, kako grozno, danes pa mislim, da smo ta Mladinski center tudi kar zelo za svojega vzeli, nam kar nekako že malo paše, tudi kot je gospod arhitekt povedal, da dobiva ta trg, čeprav ni urejen, tudi neko podobo. Ne? Tako da jaz pravim, za take spremembe in tako je res potrebno veliko poguma, kajti iz tistega obdobja, udobja neke stalnice, ne, se tako, ko je čisto redo, je težko prideti ven, pa včasih reči, mogoče pa bo lahko še kaj boljš. Ne? Tako da tudi mi se včasih malo bojimo, kakve stvari take delati, ampak na koncu vidimo, da čas gre naprej, ljudje se spreminjamo, kraj mora živeti naprej, iti z nekimi tračnicami in smernicami, po malo bolj drugačnih potej takih, ki so tudi v kakšnih velikih velemestih nekaj čisto običajnega in jaz verjamem, da se tudi naše mesto to zasluži in da smo sposobni nekaj tazga narediti. Tako da tole ni zadnja predstavitev v taki obliki, bi mogoče za konec dodala preden in si želim, da kdo tudi od vas spregovori pa kaj pove, vsaka kritika ali pohvala je zelo dobrodošla, ker si bomo mi še kaj zabeležili, kaj odgovorili. Mogoče sam, kaj je bilo povedan tist parking ob tistih stavbah, ne, kaj je zdaj pločnik, pa da bi bil malo nižji, morate vedeti, da tukaj je državna cesta, mi smo to že vse gledali, kaj, kako. Imamo v planu za drugo leto narediti idejno zasnovo tudi tega trga, ker je nujno potrebna, saj takšnega mnenja smo na občini, kjer bi se rešil tudi ta problem, ampak glede na to, koliko poznamo Ministrstvo za infrastrukturo pa Direkcijo Republike Slovenije za državne ceste, bo najbrž tam bomo iskali rešitev, kako voziti nekje noter, se pelati ob cesti, ne vem, nekak narediti parkinge in nekje na koncu ven, ne pa, da kar vsak pride do stavbe, ker ti to je po standardih, ki veljajo na državnih cestah, pravzaprav zdaj ilegalen. In že razmišljamo tudi o reševanju tega, tudi gospod Klenovšek je tukaj z nami, smo se že malo pogovarjali, kako bi to vašo stavbo malo mi porezirali, pa vas kam drugam preselili, ne, ampak pravim, to so vse občutljive stvari, za katere pač potrebujemo veliko časa. Bomo pa na jesen, se upam, da še srečali tukaj le v vaši knjižnici, namreč konec julija bo zaključena idejna zasnova območja, ki je prav tako zapuščeno pri Ledenici, kjer se brv načrtuje, malo plaže ob Trboveščici in tako naprej za zasavski urbani skatepark. In pa še ena idejna zasnova, ki se je zaključila, ki je pa zdaj, smo tudi vaš kot ekipo zraven povabili oziroma eno ekipo iz vaše skupine, pa še izven Zasavja, da dobimo še ta pogled od zunaj, je pa glavni trg naš Trbovelj, to pa je, ker končno lansko leto smo pridobili zemljo pred pošto, ki ni bila prej v naši lasti, krožišče in kot da ni teh kukrlinov im je spravim pred vse do Tuša, pred bivšim hotelom Rudar, pa tam obdelava še območja osnovne šole ali Skohrov. Tako da to bo tudi jeseni. Tako da že zdaj vljudno vabljeni in vas bomo obvestili kdaj. Zdaj pa jaz upam, da bo še kaj vaše besede in vam dajemo besedo, da nam še vi kaj poveste, kaj in kako. Ja, strani upravljavca Trboveljske tržnice bi se tudi jaz zahvalila občini Trbovlje, ker je prisluhnila našim potrebam, našim željam po prenovitvi tržnice. Pa mladima arhitektkama za tale zanimiv projekt, za te zanimive načrte. No, kaj smo mi upozarjali že nekaj let, predvsem na dve stvari. Prodajalci so nas upozarjali, so se pritoževali, da jim odstrani piha, da pač padajo dež, padavine, dež, sneg po njih in da bi delno strani tržnico zaprli. Tisti naš največji problem pa je
onesnaževanje tržnice, ne? Zadrževanje mladine in tudi ne samo mladine, no, ali pa predvsem mladine v nočnem času na tržnici, pa popoldan, pa tako naprej, skratka, ob netržnih dnevih in ne bi bil to tak problem, če ne bi za sabo puščali grdo, ne? Polite mize, embalažo, od pijače, tudi pobruhano in tako naprej, kar pomeni, da moramo potem bi kar naprej čistiti, skrbeti za ta prostor, ker tu se vendar prodajajo živila in so pač zahteve po redu in po snažnosti še toliko bolj pač na višjem nivoju. Tako da mi upamo, da bomo s to pridobitvijo, s to ureditvijo prav ta dva večja problema rešili. Ja, zdaj pa prosimo še vas za predloge in pobude. Hvala. Hvala vam. Se je kdo pogumil med vami? Jaz bi se mu vprašal. So mi tako naročili, veste? Lepo zdrav, lepo je zavideti fasada, super. Sam zanima me, če je polna iz ceste, glede na to, da smo skusi jamrali, da nam teče pa piha, no? Se pravi, tako kot sem prej pokazala tisto schemo konstrukcije, sva predvidli, da se tudi nadaljujejo te polnila, tudi ob strani fasade do betonskih podstavkov. Se pravi, bi bila tudi strani fasada sicer prosojna, ampak ker bi imela ta polnila, ne bi pihalo in ne bi bilo direktnega dostopa. V bistvu bi takole izgledal tudi prerez, no? Bi na enak podoben način to zaprli. Vam je bilo všeč? Ja. Vse v najni idejni zasnov ste še kar. Mislite? Sigurno. Ne, ne, ne bom. V bistvu, mi smo raziskale pa tudi druge skupine, no, tudi druge tržnice, kjer so bili iste težave, ker vsakič, ko je tržnica odprta, je to pač odprta tržnica, ne. In se je izkazalo v več primerih, da ukolikor ti to primerno osvetliš, nekak ni več zaželjeno, ker tudi pač najstniki ne bi želeli, da jih vidijo starši, ko se mim peljajo. Zdaj je pa res, je tema, so mize in s tem, ko bi, se bi dala ograjo, ampak mislim, da vedno, če boš hotel, boš prišel noter. Dokler je pa neka ograja fizično vsaj do te višine, da se moraš res potruditi, potem pa mislim, da z razsvetljavo, da bi to znala biti rešitev. Mi smo imeli isti problem, no, tudi v mestnem parku, veliko razbijanje, pijančevanje, sploh na teatru in smo takrat to reševali z usmirjenim reflektorjev, prav osvetlitvijo, ker vsak se malo čuden počuti, če si ko sred jase osvetljen ko piščanček in veš, da te vsi vidijo. Ne? In takrat narava človeka je taka, da bežiš pred svetlovo, da se naraj skriješ kamo en kotiček, pa čakaš, pa da te ben ne vidi, pa da ti ven gledaš, pa vse vidiš. Ne? Tako da mi smo tudi na to računali, smo se o tem tudi veliko pogovarjali, da ja, en način je s to razsvetlitvijo, mogoče kdaj za eno krajšo obdobje tudi kakšna kamera ali kakorkoli, ker tudi z osvetlitvijo mi rešujemo problem na kipah fitnessa in moram zaenkrat potrkati, da so izkušnje dobre in da so naprave še take kot takrat, ko smo jih otvorili. Tako da jaz sem optimistična glede tega, da se da tudi na tak način kak problem rešiti. Podobna zadeva je, banke 18. stoletja so bile vse odprtine okovane z mrežami.
sodobna banka je steklena škatla za video nadzorom. Tako da ena paralela je lahko tole. Ne? Mora osvetljeno biti, pa mora video nadzor biti, da ve, da je posnet in tako naprej. Ja, komunala bi tudi raj malo višjo ograjo za vsak slučaj. No, ampak naj nekaj še omenem. V tem času, ko se bo delal izvedbeni projekt in bomo pač čakali na to prenovo, bomo naredili na komunali en poskus. Smo že v fazi ureditve dodatne osvetlitve za ta čas in bomo videli, koliko bo pomagalo. In če ne bo nič pomagalo ali pa zelo malo, potem bo treba višjo ograjo. Super. Je prazen lokal že ne vem koliko časa. Ti bi mogla komunala odkupiti, da je po občinu in ti iz kontejner bi šel na stran. Namensko je bil za to postavljen. Ko se pač pol razprodaja. Kar je jaz? Ne, zdaj nekateri morate vedeti, da tudi ne želijo prodati. Nekateri postavljajo tudi take cene, ki so neprimerne, ki so kot da bi bili sred Ljubljane. In kakšen mejhen noter nam tudi ne bi kaj veliko koristil. Tržnica, vse to sem jaz tudi takrat sprašvala moje sodelovce, kako se je lahko zgodilo, da je na tržnici, da so lokali niso v najemu, ampak da je 100 lastnikov. So pač rekli, takrat je bil, ne vem, enega leta, ne vem, da je bil tak ukaz, da bomo prodati in se vse to razprodali. In ko vi enkrat prodate, nimate več možnosti vplivati na to. Zato tudi mi v parku, ko smo zdaj delali, ne, ko so rekli, da idete enem pa naj vsak svoje postavi, ne, smo rekli, občino to postavlja zato, da bo nek red in da bo tako, kot mora biti. Ker drugače se to hit sprevrže v divji zahod in pol več nimaš nobene kontrole in nobene moči na neko lično urejenost okolja, ki pa je zelo pomemben. Ne. Isti problem imamo zdaj s temi, bom rekla, paviljoni pred bivšim hotelom Rudar, vse je v privatni lasti in tukaj bomo mi najbrž porabili, ne vem, vsaj 2 leti, da se bomo kaj pogovorili. Smo pa veseli, ker se zaenkrat tudi uspešno pogovarjamo s podjetjem Rudis, ki nam bo prišel nasproti, da bomo skupaj z njimi iskali rešitve za te, ki so na tej strani, da bi jih mogoče na kakšno drugo stran selili. Tako da to je cel kup nekih papirjev, cel kup nekega lastniškega urejena, ki ga mogoče polk je nekaj narejen, sploh več ne opazimo, pa ne vemo, ampak mi moramo prvo lastništvo urediti. Ne. Pri vsakem projektu, ki ga imamo, tudi pri ledenici smo zdaj le 2 dela zemlje odkupovali in vam povem, da to traja to pol leta, pa odmera, pa prijava v zemljiško, pa ne vem kam še vse. Tako da to so projekti, ki se jih potem mi na dolgi rok lotevamo 1 leto, 2 leti, zato se jih je potreba prav čas lotati. Ker ko pol so že razpisi, je že prepozen. Primer je prišparo, ne? Tista bivša, kaj vem, fino mehanika, ko občina ne more reči že 10 let, ne? In to vam jaz odgovorim, da to ni nič kaj veliko od nas odvisno od občine. Tam je privatni lastnik, Špar je takrat gradil, kot je gradil. Gradil mimo, gospod Prekoršek se je pritožil, tožba je na sodišču že padla, gospod se je še enkrat pritožil, še na višjo inštanco, zdaj čakamo še tisto. Mi v lastnino ne moramo posegati, sicer je pa tukaj ne v interesu občine, ampak v interesu lokala, to je Špar, da bo imel za svoje goste primeren uvoz. Tako da to je treba ločiti. Ne? Občina se mora pa ukvarjati s tem, da imamo pitno vodo, da je kanalizacija urejena, da so neki glavni centri po mestu urejeni, da so šole urejene, javni zavodi, ker nam že za to primanjkuje denarja. Ne? A, mogoče še kakšen komentar, še kakšno mnenje? Glede na to, da so betonske mize, me zanima, če bo še prostor za vitrine. Tako, kot bi do zdaj rečemo, da nam je zraven mize smo imeli vitrino, potem jo je pa delovec prepelo in pospravo. Aha, hladilniki. Se pravi, to bi se potem moglo organizirati glede na mesta, ampak te tržnice so tudi fiksne, so zasnovane z razmaki, so po 2 skupaj in so vmes prehodi. Se pravi, če bi se potrebovalo nekje zapreti ta prehod, bi še kar obstajalo dost cirkulacije in bi se na enih delih verjetno tudi lahko to uredilo za tist čas, ko se pač potrebuje ta vitrina.
Pa odločili smo se, takrat smo se pogovarjali, da bomo pač tudi ločili glede na prodajo, kaj kdo prodaja, da ne bojo cote, kako so zdaj v glavni cesti glih tok, da na cesto ne preletijo, tudi zelo nehigijensko po moje, ne, da bo pač to po sklopih rešen. Tisti, ki bo takšne kakšne večje težave, ali bo pa večji ti, celo ko morajo avtomobile pripeljati, ali pa kar prodajajo iz kombi ali kakorkoli, bojo mesta bolj tukaj zunaj, tisti, ki imajo kakšne bolj takšno prodajo, kjer so pač samo, ne vem, ali gajbice, ali ni večjih zapletov v smislu velikih nekih tovorov, bodo bolj noter. Skratka, tu se bo tudi mičkaj malo po vsebini ločilo, tako smo se takrat tudi s komunalo pogovarjali, ker zdaj je vse na enem mestu, ne, in je treba ločiti. Zelenjava je neki, perilo je neki, ne moramo tega skupaj mešati, da ima perilo, zraven pa meso, pa zraven pa možnosti še kaj. To je mečken malo tako kaotično, no. In tudi ostale tržnice po Sloveniji imajo mečken malo te range podeljene in je malo ločen, nimaš vse na kupu, da kar iz perila preletiš noto meso, pa iz mesa direkt noter, ne vem, v zelenjavo, ne. Na tak način. Drugač pa ja, tako kot je rekla, je nekaj prostora tudi med vsakima dvema kompletoma. Še kaj? Kamera ugasne, prav. Potem pa hvala za predstavitev, za udeležbo, hvala vam za vse pritrjevanje in kimanje, če že vprašanj ni bilo, pa mogoče boste potem bolj zgovorni. Lahko noč.